strani že hitri Domžalčani do novega koša. Ali bo tole le koš po četrtka dva? Potaj pa ali uspelo po četrtku za dve da? Še 17 sekund. Ali bo tole koš Domžalčana da? To je zdaj priložno za Helio Sun. Bi po četrtek spet hiter proti napad, tole pa zna biti koš, da. Koš je še vsega napaka pa za Domžalčane. Še hiter proti napad, po četrtek je bil uspešen.